Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni v Valovskem nogometnem podcastu. Naš današnji gost je eden najboljših napadalcev v prvi ligi, tretji strelec te sezone, od letos tudi slovenski reprezentant, igralec Brava, Matej Poplatnik. Lep pozdrav, Matej. Lep pozdrav vsem skupaj. Iz športnega uredništva pa tu Boštjan Janežič. Dobar dan. Z nami pa tudi Marko Cirman. Zdravo. Moje ime je Luka Petrič. Prvi polčas. Olimpija Celje 1-1, razlika na vrhu ostaja 7 točk. V tekmi je Olimpija igrala pogumneje, Celje pa igralo bolj pragmatično kot jeseni, o tem več v drugem polčasu. V prvem pa v vaših nogometnih zgodbah, Matej, veliko jih je, dolgo raznoliko pot ste imeli. Do slovenske reprezentance igrali v Bolgariji, na Madžarskem, v Indiji, na Škotskem, bili trikrat najboljši strelec druge lige. Najprej pa k aktualnem dogajanju, k včerajšnji tekmi, Radomelj in Brava, 1-0 končni izid. Pogosto ste vi bili mož odločitve v tej sezoni, 9 golov, tretji strelec v prvi ligi. Tokrat pa podaja prva v tej sezoni asistenca za gol Jakšiča. Dobro ste se znašli po kotu v 5-metrskem prostoru, ko ste mu podaljšali žogo, je šlo za uigrano akcijo? Uigrana akcija ni bila, je pa res, da v bistvu je vsa udiral svojo vlogo, vsi smo se znajdeli na pravem mestu in v bistvu je Jakšič zaključil kot pravi mojster v napadu. Tako da hvala Bogu se je vse šlo. Ker ni pa velikokrat, ni vedno on v kazenskem prostoru, ko imate kot ravno v nekaj priložnosti, ki ste jih imeli. Potem je bil on tisti zadnji mož in varoval obrambo, ko je verjetno tudi prišlo do drugačnih postavitev, ker ste imeli vodstvo in ste morda manj tvegali. Tako da ja, on tudi ob pravem trenutku na pravem mestu pri edinem golu na tekmine. Ja, točno tako v bistvu. Potem smo se tudi mi malo nazaj postavili, ker smo branili rezultat, zato v bistvu je on kot najbolj izkušen člen obrambne vrste, sigurno se mu je to vlogo upravičeno zaupalo. Odlična sezona Brava, v igri je klub za evropska mesta, pa čeprav je cilj obstanek, precej različnih nogometnih sredin ste že doživeli, zakaj je Bravo po vašem uspešen? Sigurno je treba podariti eno zelo pomembno zadevo, kar se mogoče to toliko ne vidi na igrišču, to pa je, da je Bravo po mojem mnenju en izmed najbolj organiziranih klubov v Sloveniji, če ne najbolj, govorim v smislu to, da če se lahko izrazim, da od prvega do zadnjega človeka v klubu se vse točno ve, kdo kaj dela in zakaj, imamo svojo vizijo in v bistvu je ena lepa zgodba, ki se potem kaže tudi na igrišču. Ker enostaven se zdi ta recept, kako zgraditi dober nogometen klub, imeti prave ljudi na pravem mestu, delati dolgoročno, verjeti v svoj proces, v svoj projekt, ampak Bravo pa je eden tistih redkih, ki to recimo v slovenskem nogometnem prostoru počne, ne, za razliko od drugih, kjer so ja, drugi interesi v spredju. Velikokrat, kako tudi to čutite v klubu? Rekli ste, da ja, so ljudje na pravem mestu in da je, se dobro počutite, na vse zadnje tudi po odličnem delu, v jesenskem delu ste imeli tudi nekaj zainteresiranih klubov drugi, pa se odločili ostati pri Bravu in tudi podaljšati pogodbo, ne? Ja, res je, tako kot sem že parkrat do zdaj dejal, je prebravo tako, da jaz res z nekim veseljem in nasmehom hodim na trening in iz njega in prav to je bil tisti kanček v bistvu, ki je pretehtil, da sem se odločil tudi nadaljevati zgodbo z Bravom. Moram poudariti, da se v klubu odlično počutam, kar se tiče same ekipe, soigralcev, so super. Res, da sem najstarejši, ampak oni mi dajo neko tako, bom rekel, nek tak zagon, da se počutam mladega, zato pa se mi zdi, da to na igrišču vse skupaj res dobro funkcionira. Bravo je specifičen, ker v bistvu seveda to je tekmovanje, mi hočemo biti čim boljši, mi hočemo zmagovati, ampak je za Bravo zelo pomembna ta osebina in v bistvu probamo razviti te mlade nogometaše, da potem lahko igrajo tudi na višjem nivoju. Čutite, da imate tudi tu pri vzgoji igralcev kot najstarejši v klubu, edini ste nad 30 let, tudi pri tem pomembno vlogo? Ja, tako kot sem že večkrat govoril z ljudmi iz kluba in trenerjem,
V bistvu je ta vloga meni zaupana, oni vidijo, da sem jaz tega sposoben, sam se tudi čutim tega in v bistvu ne čutim nobenega pritiska. V bistvu uživam v tem, da imam neko večjo odgovornost, ker, kot ste prej dejali, v svoji karieri sem že dal nekaj čez, nekaj se naučil in je tudi moj čas, da v bistvu zdaj bom rekel v teh nekih zrelih nogometnih letih kažem neko dobro igro in v bistvu čim bolj skušam pomagati tudi tem mladim fantom, da pridejo do tega. Zdaj, ravno to sem razmišljal, zdaj pri 31-ih, ko imate toliko izkušenj za seboj, bi se morda, če bi bili pred podobno odločitvijo, ko ste bili zdaj v koncu jesenskega dela, pred 5-8 leti, se vam zdi, da bi se takrat enako odločili, ali zdaj iščete morda več stabilnosti v svojem nogometu, v svojem klubskem okolju, ali ste vedno stremeli k temu? Nekako sem vedno strmel temu, zmer sem imel rad določene izzive, ne nazadnje, v bistvu to se je tudi kazalo v Triglavu, tako bom povedal, lahko je zabijati gole za ekipo, ki... Ni lahko zabijati gole. Ja, ampak mislim v smislu, da za ekipo, ki je na vrhu lestice, ki daje več kot 50-70 golov na sezono, je pa izziv za, rečmo, zabijati za ekipo, ki mogoče so na katerim pripisali, da bo izpadla, da ne bo dala veliko golov in prav kle jaz najdem to motivacijo in izziv, da se v njega podam. Matej, mene zanima, kako je prišlo do prestopa iz Triglava v Montano, če se ne motim, v Bolgarsko ligo? To ja, se spomnim, to je bil moj prvi prestop v tujino. Enostavno, to je bil prestop, bom rekel, brez izkušenj. Nekako zagrabil sem za prvo priložnost, ki se mi je ponudila in sem potem tudi odšel, ker sem si želel te tujine. Ta, bom rekel, neka mladost in naivnost me je prepričala v to. Tako da, ampak ne glede na vse, to je bila super izkušnja, ena boljših izkušenj, življenjskih izkušenj, ne samo nogometnih, da sem potem nekako dozorel za naslednje stvari. Zakaj življenjskih, kaj takšnega se je zgodilo tam? Prvič v tujini in rečemo v državi, ki ni niti približno tok razvita kot Slovenija, redko kdo je govoril angleško, tako da sem bil primoran v to, da sem se v bistvu relativno hiter naučil govoriti bolgarsko. V bistvu sem imel že to podlago srbo-hrvaščine, ki je potem malo lažje in v bistvu prvič sam na svojem, ker skrbiš v bistvu zase. Spomnim se, kar zadeva bolgarščine in slovenščine, nekaj paralel je, ko sem bil enkrat v Bolgariji na enem kiosku oziroma prodajali so kebab, pa sem mu želel pokazati, da bi rad zenf in tam mu rečem zenf, pa tisto rumeno, pa tam gleda, pa ne razume in on tako pogleda, a gorčica, pa jaz to, ok, ja, gorčica, ja. Ja, en tak izraz, ki v slovenščini in bolgarščini in ne vem koliko drugih jezikih. Na Škotskem ste še bili, v Indiji ste še bili, na Madžarskem ste še bili. Kje ste se najbolje počutili? Kar se tiče nogometa in življenja, bi sigurno rekel na Škotskem. Škotska je zelo, zelo, zelo podobna država Sloveniji, urejena. Kar se tiče pa nogometa, pa vemo, da je zibelka nogometa na otoku. In sem je v to čas, da sem v karieri to tudi doživel in v bistvu igral tam. Ja, v Livingstonu ste bili tudi za Raith Rovers igrali, to je vse na zahodni, sem prav rekel, ne na vzhodni obali Škotske, v bližini Edinburgha, prelepo mesto. Kaj vam je bilo najbolj všeč? Če ne gremo morda k nogometu, bo se tako ali tako seveda tja še vrnimo, ampak mnogi bi rekli, Škotska, deževna, ne najbolj simpatična, ampak ja, vam pa je bilo všeč? Res je. Moram pa povdar, da v bistvu, kar se tiče, pa rečemo tiste pomladi oziroma poletja, pa zelo prijetna, ker so temperature tja do 27 stopinj in ni tiste vročine. Bom pa tako rekel, da je Škotska zelo lepa v vseh letnih časih, ker ponuja čisti primer decembra, tist njihov market, ker je v bistvu filansko, pomlad pa sploh, da ne govorim, ko vse cveti in je res super. A ste avgusta slučajno Edinburgh festival kdaj doživeli? Ne, nisem nikoli, sem bil pa večkrat v Edinburghu in lahko povem, da je sigurno en lepših mestih, v katerih sem bil. Sicer pa ima Livingstone eno najboljših imen stadiona, Tony Macaroni Arena, ne? Kolikokrat pa ste, Matej, dobili po nogah v tistem
škotskem premiershipu, vemo, da so nogometaši takšni, ki jih vidimo tudi po gostilnah, orjaki, tetovirani in res neizprosni branilci. Ja, kar velikrat. V bistvu na škotskem sem tudi, bom rekel, svoje dve malo bolj resni poškodbi v karieri doživel. Dvakrat udarcev glavo, v enem primeru sem imel tudi zlomličnice. Tako da, ampak to je spet v bistvu vtis, ne. Kar te ne ubije, te ojača. Dubil sem to dodatno duel igro, ki mi potem tudi zdaj v slovenskem nogometu kar pomaga. In v bistvu sem jih veliko dobil, ampak jih v bistvu zdaj tudi jaz lahko nekako veliko prenesem. Ne. Uh-huh. Zadeli ste v finalu škotskega pokala Challenge, torej to je pokal, v katerem ne tekmuje deseterica iz prve lige, vsi preostali v finalu 3-1 proti Queen of the South dvakrat zadeli. Je to vrhunec vaše škotske poti. Igrali ste tudi na Celtic Parku, pa ja, po celi Škotski na mnogih znamenitih stadionih. Kaj je tisti trenutek, ki je vam najbliže, najbolj všeč? Ja, sigurno je ta pokal enih večjih dogodkov v moji karieri, ker sem v bistvu res odigral izjemno tekmo. Kljub prvem golu, ker smo povedali, ena nič sem dobil spet močen udarc v glavo, ker v bistvu sem tekmo nadaljal na nekak na lastno odgovornost. Zdravnik mi je nekak svetoval, da ne odneham. Sam pa v bistvu po tistem adrenalinu in tisti želji sem hotel nadaljevati. In v bistvu je bila to super odločitev, ker sem res odigral dobro tekmo in potem tudi dal še gol za vodstvo 2-1. Sodeloval pri tretjem golu in v bistvu bil igralec tekme, tako da je ta tekma sigurna. Sigurno je ena večjih v moji karieri in v bistvu jo nikoli ne bom pozabil. Kaj pa igranje na Celtic Parku? Tudi ena posebna izkušnja. Večkrat sem igral pro Celticu, a je bil to pokal ali pa prvenstvo. Imel sem tudi to srečo, da potem po koroni, ko je bil štadion poln, to se pravi, da v bistvu kocine ti grejo po konci. To veličino kluba, ko jo gledaš že ven, v bistvu štadiona, je nekaj velikega, ko pa si v tisti garderobi, v bistvu potem tudi na igrišču, je pa to res nekaj, neka lepa stvar, ki se lahko zgodi na nogometašu. Prvič iz Triglava v Montano, potem pa drugič v Indijo. Tako je, ja. Kako pa to, da ste izbrali Indijo? No, pri tem prestopu je bilo pa malo več premišljanja, imel sem tudi več ponudb, ampak glede Indije je pa prevagalo to, da je v tem mojem klubu sta igrala dve velike zvezdi, Dimitar Bilbatov in Wes Brown. Zraven je bil pa v bistvu še trener David James, nekdanji vratar angleške reprezentance in njihovih velikih klubov. A je res verižni kadilec? To pa jaz ne bi vedel. Zato, ker v bistvu zelo malo smo bili skupi, ker nismo bili na treningu. Imeli smo tisto svobodo, nekako na treningu, strogo personalno. Kar se je pa dogajalo, ven terena je bilo pa v bistvu ne bi jaz vedel. Pa ste bili zadovoljni s to odločitev, Kerala takrat ni imela najboljše sezone, bili ste pa najboljši strelec ekipe skupaj z Slavišo Stojanovićem, ki ni tisti Slavišo Stojanović, v katerih vi načeloma takoj mi takoj pomislimo, ampak srbski napadalec, ki je bil vaš soigralec takrat pri ekipi Blasters, ni ravno upravičila svojega imena v tisti sezoni. Deveto mesto mislim, da v 10-članski ligi, če sem prav pogledal. Sicer tega se ne spomnim, pa bolj, da se ne spomnim, ker res ni bila kaj preveč blesteča sezona, ampak sigurno v bistvu je treba poudariti, da Indija se razvija, Indija bo slej ko prej sigurno igrala na svetovnem prvenstvu. Sam sem doživel v Indiji veliko profesionalnost in bi sigurno lahko rekel, da je zraven škotske liga, v kateri sem z veseljem igral. Edini problem, ki je bil in se hvala Bogu izboljšuje, je ta, da je pa liga bila zelo kratka. Jaz sam sem imel 3-letno pogodbo, kar je super, ampak v bistvu, ko je sezona traja tiste slabe 4 mesece, sem kaj hitro začel pogrešati nogomet in zato v bistvu tudi šel na posojo na Madžarsko. Je pa res, da liga je dobra zaradi samih tujcev, Indici se pa zelo hitro učijo, ker so v bistvu tak marljiv deloven razred, bom rekel. In zaradi tega v bistvu liga močna, zanimiva, ampak žal prekratka. Kakšen pa je nogomet tam v Indiji, oziroma kje najde nogomet prostor ob kriketu, ne? Če se ne motim, je tam glavni šport?
To sigurno, kriket je glavni šport, ampak v Kerali oziroma v mestu Koči, kjer je naš klub, v bistvu je baza navijačev tako velika, da je, mislim, druga baza navijačev v Aziji, okrog 4 ali 5 milijonov, v bistvu jih šteje vse skupaj. Tako da v Kerali bi skor sigurno rekel, da je nogomet številka ena, zato ker je tudi zgodovinsko v bistvu se nekako tam začelno. Ja, tudi na začetku, ko sem šel skozi tisto vašo sezono v Indiji, na začetku sezone 40-30 tisoč gledalcev na tekmah, potem na koncu, ko ekipi ni šlo tako dobro, se je to zmanjšalo, ampak se je videlo pa, da je neko zanimanje za nogomet. Kerala pa tudi zelo lepa, ena najbolj pogostih, zanimivih turističnih destinacij v Indiji. Ste uspeli kaj te lepote Kerale doživeti tudi? Sigurno sem, ampak prvi še rad podaril, da te številke ogledov na tekmah so, rečemo, da uradne. Neuradne so še veliko večje, zato ker po nekem informaciji, ki smo jo dobili takrat uno drugo tekmo oziroma prvo domačo tekmo, naj bilo 85 tisoč gledalcev, ne samo 40. Ja. Ampak v bistvu zaradi varnostnih razlogov je v bistvu stadion naj bi dopuščal samo 40. Je pa veliko več teh sploh stoječih mest in zato naj bi bilo 85, ampak čisto ena taka informacija. Super. Kar se tiče države Kerale, sigurno zelo lepa iz vidika Indije, predvsem zato, ker so ljudje izredno prijazni. Treba je podati, da je v bistvu tudi Kerala katoliška država, kar se tiče, rečemo, tega ni bilo neke velike spremembe. Je pa tudi res, da je v bistvu samo eno uro stran so Maldivi, tako da sem večkrat tudi šel na kratek dopust in je v bistvu iz tega vidika bilo tudi super. Ja. Zdaj ima eno uro stran Portorož, tam je imel pa Maldive. Ja, tako nekaj. Sliši se super. Če se vrnemo v slovenski nogometni prostor, trikrat torej najboljši strelec druge lige, nazadnje v minuli sezoni pri Iliriji. Primerjava med prvo in drugo ligo v Sloveniji? Sigurno, nažalost, kar se striče infrastrukture in same kvalitete igrišč, je tukaj ogromna razlika. Je pa v bistvu sam sem nek dokaz, da igralci v drugi ligi so tu kvalitetni. Zdaj marsikdo je še prišel iz druge lige in v bistvu se je dokazal, da lahko igra tudi v prvi ligi. Je pa res, da je prestop, kar se tiče, kakor sem omenil, infrastrukture in samih treningov, je pa razlika. Drugi polčas. Olimpija Celje 1-1, Celje je zadelo in ščitilo vodstvo, Olimpija pa je napadala in na koncu iztržila točko. Boštjan, Marko, bila ste na tekmi. Kdo je bil na koncu bolj zadovoljen z iztrženim remijem? V glavnem samo trener Damir Krznar, tudi Denis Popovič pri Celjanih ni bil zadovoljen s točko, ker ga je bolela slaba, skromna igra. Na drugi strani pa je Zeljković, trener Olimpije, vse skozi razlagal, da niso imeli sreče, da so bili boljši na igrišču, da so dobili tudi poceni gol, takrat s premalo varovanja žoge, ko jo je Krničnik oduzel in potem tudi srečno premagal Pintola, ampak Olimpija pa trikrat zadela okvir vrat, ni imela sreče. Celjani v drugem polčasu sploh niso pogledovali proti Olimpijinim vratom. V prvem polčasu so še čakali v zadnji formaciji, da bi izvedli kakšen protinapad, v drugem pa so potem čakali, da bi bilo tekme konec, pa vendarle v 85. minuti potem točka, ki Olimpiji še kaj obljubila, ko je izenačila. Celje je bilo videti prestrašeno, taktična zamisel je bila glede na napadalno potentnost moštva naravnana preveč obrambno, preveč pasivno. Če greš v tekmo z eno samo željo ne izgubiti, potem se pač igraš z ognjem. In Celje v Stožicah zaradi tega veliko krat veselo, sredina je bila recimo nepovezana, Popovič se vrača po poškodbi, videlo se je, da težko sledi ritmu derbija, Dulka je bil sicer čvrst, ampak zelo vihral pri odločitvah in posledično tudi nenatančen pri podajah, za Bukovnik je bil mehak in Olimpija na ta način prek Dofa in pa Elišnika prevečkrat z neko lahkoto osvojila posest v zvezdni vrsti. Še nekaj bi izpostavil, izbira Ajtmajerja za desnega bočnega branilca je bila zelo tvegana za Damirja Krznarja, igralci Olimpije so sploh v prvem polčasu imeli avtocesto na desni strani celjske obrambe. Poleg tega pa je Krznar na nek način izgubil tudi Matka v napadu, ker je moral ves čas Matko pomagati Ajtmajerju v obrambnih nalogah in je bil praktično orientiran samo nazaj, pa vemo, kako prav bi prišel v kakšni tranziciji, recimo Matko.
če potegnem črto po dveh prespanih nočeh, Damir Krznar se je preveč pragmatično lotil tekme, to je jasno. Njegov predhodnik, recimo na celjski klopi Albert Riera, je imel karizmo, zaradi katere je naravnost oboževal takšne tekme, takšne derbije, tudi s kakšno hudomušno pripombo, recimo je znal zanetiti nekaj ognja pred tekmami, s tem je svoje igralce le še spodbudil, da so bili drzni, neustrašni, spomnimo se tiste tekme, ko je Celje zmagalo v Stožicah pod Albertom Riero, ko je komaj da čakal na ta derbi, ko mi je že, ko smo potovali v Gimarajš na letališču v Porto, rekel, da ve, da bo premagal Olimpijo, ne ve kako, ampak zapomni si, mi je rekel, premagal jo bom. No, pa se je potem res zgodilo. Res je takrat, spomnim se tiste tekme, povabil Olimpijo v celjski kazenski prostor, kjer se je začela ta nizka gradnja napadov in potem samo z ostrimi podajami skozi zadnji dve linije Olimpiji prebil torej zadnjo vrsto. Krznar pa je v Stožicah postavil moštvo zelo obrambno in upal pač, da se bo išlo. Ne? Celje je bilo pa kar nekajkrat na nitki. Nikakor ni kazalo takšne igre, ki pritiče moštvu, ki ima v borbi za naslov prvaka pa 7 točk prednosti. Ja, Krznar je že tudi v Domžalah z ne najboljšo izbrano taktiko pokazal, da je zelo pragmatičen trener in potem smo po tekmi se med novinarskimi kolegi tudi šalili, da ima Celje sedaj že pečat, ne več Alberta Riere, ampak Damirja Krznarja. Matej, kdo je za vas favorit za naslov? 7 točk ostaja razlika, ampak če bi morda pred tedni rekli, da je Celje daleč v najboljšem položaju, pa bi morda zdaj daleč izpustili iz tega stavka. Ja, sigurno pač je sezona še odprta, kaj do konca je 12 tekem. Olimpija z igro, ki je pokazala proti Celju, sigurno je dokazala, da se ne bo predala. Edina stvar, ki pa v bistvu me žalosti, je, da se taka dobra igra ne nagradi z goli. Žal, mislim, da Olimpiji manjka, bom rekel, ta killer napadalc, oziroma tako bom rekel. Matej Poplatnik. Ja, bilo kdo, ki zna dati gor. Jaz mislim, da oni sicer tazga igralca imajo, ampak žal ga ni več v ekipi. Mustafa Nukić mislim, da zna realizirati take priložnosti in da je pravi igralc za take tekme. Ampak to je pač njihova stvar, da so se odločili, kakor so se odločili. In v bistvu, kar se tiče Maribora, zdaj, če mu ne bi odzeli teh točk in še tisto srečanje z Rogaško, ki je v bistvu se tudi nekako, rečemo, za zeleno mizo končala, bi se lahko končala, pa se ni, bi tudi Maribor bil zelo nevaren. Še zmer mislim, da bo zelo nevaren in da bo ta trojica z vsem spoštovanjem do Brava, ki mislim, da imamo že tako in tako vrhunsko sezono, mislim, da bo ta trojica do konca se borila za naslov. A pa lahko v klubu na glas že govorite v Evropi? Ali pa razmišljate o Evropi? Ne razmišljamo o Evropi, zato ker v bistvu mi razmišljamo samo o naslednji tekmi. Zdaj, ja, kje pa piše, da bo četrto mesto vodilo v Evropo. Tudi to je res. Pokal je še tukaj, je še vse odprt. Mi sigurno gledamo, da igramo dobro, da v bistvu predstavljamo to svojo vsebino kluba na igrišču in v bistvu, da igramo čim boljše in seveda pač za to je tekmovanje, da se zmaguje in vsako tekmo probamo zmagati. Kako pa spomladi, ko je v klubu Tučič, kaj pomoči boljše v napadu, Matej? Sigurno, pač zelo kvaliteten igralec. V bistvu mogoče se vidi, da nekaj časa ni igral, ni v tekmovalnem ritmu, ampak sigurno se vidi, da ima kvaliteto in da je dodana vrednost Bravo. Nekaj je zanimivo, ne, pri Bravu, ko gledamo zmage tega kluba, 10 je zbral v letošnji sezoni, vse 3 gostujoče pa v Domžalah, 2-krat proti Radomljam in 1-krat proti Domžalam. Zdaj je kaj posebnega na tem igrišču letos? Ne, sem zgled enostavno nam leži v bistvu nasprotnik v tej sezoni. Kakor sam vem, je imel Bravo v preteklosti težave tako proti Domžalam, kakor Radomljam, ampak zdaj, hvala Bogu, se je to v tej sezoni spremenilo. Pa včeraj ste prebili lansko mejo osvojenih točk, lani 36, letos pa 37, tako da je zdaj mir v hiši najbrž.
Ja, po eni strani ja, ker kakorkoli, sigurno je prva naša naloga bila obstanku Legino, še zmer ni zagotovljeno, ampak smo zelo, bom rekel, na dobri poti, da bomo prišli do tega. Mislim, da naslednja motivacija je pa ta, da v bistvu dosežemo še vsaj dva gola, da še strelski skupiček popravimo iz lanske sezone. Proti kateri ekipi pa je najtežje igrati v prvi ligi za vas? Vsaka tekma je težka, če se mene vpraša, v bistvu zdaj sploh v tem delu sezone, ko se par ekip bori za obstanek, par ekip za prvaka in je, kar se tega tiče, zelo težko igrati proti prvemu ali pa proti zadnjemu na lestvici, ker vsak v bistvu išče ali preživetje ali pa te točke, da se približa naslov. Meni se zdi, da je Bravo izjemno selekcionirana ekipa. Matej, povejte mi, kako se vam zdi, tam so naloge res natančno razdeljene, tako na igrišču, kot ste dejali izven. Kaj je tisto, kar je Bravo letos omogočilo to, da je presenetil praktično vse? Se vam zdi tudi ta selekcija igralcev? Kaj so vam dejali, preden ste prišli recimo v klub? Sigurno nam je pripomogal mogoče to, da smo imeli to svobodo, ker noben v bistvu nas sploh ni imel kot nekega resnega konkurenta, v bistvu že za obstanek, kakor sem omenil. Mi smo pa ta čas oziroma te priprave do dobro izkoristili, da smo se dobro pripravili in v bistvu to taktično stran, katero je pač od nas zahteva strokovno vodstvo, v bistvu izpilili nekako, rečemo, do potankosti in na katerih tekmah je bilo to videti zelo dobro. Tudi z marsikaterim, ko se pogovarjam s konkurentom in naše lige, mi pove, kako težko je pred nami igrati in da v bistvu nekako se nas vsi bojijo. In meni je bilo tudi to predstavljeno, da v bistvu pridem v klub, ker verjame vame in to so mi takoj dokazali, da njihov stil igre, način dela bo meni odgovarjal, ker bom lahko v bistvu jaz nekim, rečemo, svojim talentom in delom to tudi v bistvu dosegel na igrišču. S kom se pa največkrat slišite iz drugih klubov? Nedolg nazaj sem bil na vezi z Mustafo Nukićem, ko sva se srečala, ampak nasploh pa pred tekmo ali pa po tekmi pa z vsemi. Ja, v ostale tekme v tem koncu tedna Maribor nadaljuje odličen spomladanski ritem. Matej, že ste ga omenili, tokrat so dani dvakrat in enkrat Jakupovič za 3-0 proti Domžalam. Koper je izkoristil nemenjavo v vratih Rogaške na začetku tekme, zadev preden je v gol prišel Mulalić. Rogaška je potem naredila menjavo sicer na začetku vsake tekme zaradi pravil glede igranja mladih nogometašev, naredijo prvi prekinitvi igralci Rogaške oziroma trenerski štab Rogaške menjavo. Potem pa je Rogaška dvakrat zadela, na koncu zmagala z 2-1, en gol je dosegel znova Patrik Milič, pri 4 je v spomladanskem delu, po njegovem strelu pa je Krigar postavil končni zid, Aluminij pa je že v petek premagal Muro z 2-0. Poudarki s teh tekem, kaj se vam je najbolj utrnilo oziroma ostalo v spominu, kaj vam je bil najbolj ključen dogodek na teh tekmah? Dva izjemna zadetka Tina Matiča, nogometaša Aluminija, ki v Celju praktično ni mogel priti niti do klopi, pa dokazuje nek svoj talent. Mura se vidi, da je prišla slabo pripravljena v letošnjo sezono in tudi slabo selekcionirana, najbrž je nekaj tudi naredil ta pretres, ki se je zgodil tekmi z Mariborom, pa tudi ta menjava trenerja. Žlogar še čaka na prvi zadetek svojih varovancev. Domžalčani, tale rezultat 3-0, če bi nekdo pogledal samo rezultat, bi mislil, aha, čisto enostavno je Maribor dobil to tekmo, ampak tudi Domžale so imele svojo priložnost, ampak nekako tudi v tem trenutku niso v takšni podobi, da bi lahko zadevali v Ljudskem vrtu na takšnih tekmah, sicer pa ja, Rogaška, neverjetna zgodba spet, še preden so lahko zamenjali svojega vratarja, so že prejeli zadetek, Lorber ga je prejel in potem je čel v igrišče Mulalić, sicer pa spet je pokazal mojsterstvo napadalec Smič, zadev je in tudi krasno praktično asistiral po njegovem strelu z glavo, je potem odbitek Kregar poslal v mrežo, tako da Rogaška je zelo nevarna, sploh to bo najbrž Matej tudi znal povedati, če ne ujameš tistih drugih žog, ki jih odlaga Mič.
Sigurno, pač za me umetnost v nogometu je to, da se stvari ponavljaš in kot napadalca v bistvu je mogoče ena najtežjih nalog je to, da zabijaš gole. Mič to dokazuje s tekmo v tekmo, prav tako Matič pri Aluminiju, tako da v bistvu bo zelo, zelo zanimiv v bistvu bada spremljati do konca sezono, če bo to uspela držati ta ritem, ker v bistvu ti, ko zabijaš, se tudi ekipe na te pripravljajo, včasih dobiš dva igralca in je potem to zelo težko. Zraven sigurno bi pa rad poudaril to, kar se mogoče premalo gori v Sloveniji, primer Maribora, kjer sta Josip Iličić in Sudani, rečemo v zelo zrelih letih, kar se tiče nogometa in kaže ta to vrhunsko pripravljenost in v bistvu igre, kjer v bistvu res uživaš, ko jo gledaš in zato v bistvu je zelo pomembno, kar se mene tiče, da je super dajati prednost mladim, ampak v bistvu bi pa še bolj pomembno bilo, da se gleda v bistvu dober, slab in pomaga mlajšemu, da postane konstantno dober, kot sem rekel, umetnost nogometa je to, da ponavljaš dobre stvari. Zelo. Kdo pa je najbolj neugoden branilec, kdo največkrat podeli udarce na eno tekmo v slovenski ligi? Lahko povem, da zdaj le zadnja tekma pod Radom je bila kar močna, v bistvu so nas dober pretepali, ampak na to smo se pripravili, ker smo vedeli, da je to v bistvu njihovo močno orožje, da bo treba ostati miran, ne se spustiti, provocirati in v bistvu čakati to eno priložnost. Ampak ni primerjave škotsko, ne? Ne, to pa ne, se, kakor sem omenil, zlom ličnice, ni bil favel, razbita glava, ni bil favel, tako da se ne more s njim primerjati. Koliko let še vidite, zdaj pri 31-ih veljate za profesionalnega nogometaša v zrelih letih, koliko vidite še pravih sezon pred seboj nogometnih profesionalnega nogometaša? Kar se tiče mene samega, lahko povem, da v bistvu na igrišču in ven igrišča zelo, zelo skrbim in gledam, kaj delam, v bistvu kar se tiče same prehrambne, regeneracije, spanca, terapij, masaž in tako naprej. Sigurno pa bom nogomet igral do takrat, ko mi bo zdravje dopuščalo in do takrat, ko se bom veselil hoditi na treninge in igrati. Sam bi rad svojo karjero vlekel kar se da dolgo, in dokler bom zmožen zabijati in kazati dobre predstave, bom treniral in igral. Pa čutite, da ste recimo zdaj po tekmah bolj utrujeni, kot ste bili, ne vem, prvem mandatu pri Triglavu, pa v Montani, pa potem v Indiji, da je z leti prišla ta neka utrujenost bolj po tekmah? Ne, ravno zato, ker sem prej omenil, kar se tiče same prehrane in regeneracije, bolj skrbim zase kot v mlajših letih, zato v bistvu imam več moči in hitreje se v bistvu regeneriram. Je pa res, da v bistvu zdaj tale viroza, bom rekel, ko je bila v zadnjih 14 dnevih prisotila, me je malo zdelala, ampak delam dodatno, da se bom čim prevrnil. Če bi nekomu, ki je 10 let mlajši, morali dati na svet, kaj je najbolj ključno pri bolj zdravem načinu življenja, ki ga imate zdaj, kaj bi mu, čisto taki praktični primeri, kaj bi mu povedali? Da ni v treningu vse, da je zelo pomembna ta, kot sem omenil, sama regeneracija po treningu in po tekmi in predvsem dovolj spanca, ker takrat v bistvu telo največ naredi. Sigurno bi dal velik podarek tudi na kar se tiče samo fokusa, da tisto, rečem, ura pa pol oziroma dve uri, ko so na treningu, oddelajo tako, ko je treba in v bistvu, da živijo za nogomet, ker imajo izredno priložnost, da v bistvu lahko potem tudi zelo lepo tega živijo. Koliko v povprečju imate spanca na dan? Jaz gledam tako, da v bistvu bi imel vsaj 8 ur spanca na dan. Ja, prej sem bil še pri Rogaški, pa nas je potem odpeljalo drugam, ko so se po zimi okrepili z Mijićem, so sedaj resni konkurenti za obstanek v ligi, bolj se ukvarjajo z nogometom, kot so se jeseni, malce so se ozrli vase in tam bodo verjetno gostovanja, ko smo dobili tudi boj za obstanek, kar resen, videti je vsaj 4 klubov in bo to verjetno tam vse tekme do konca težke. Ja, morda bo tudi Mura, če ne bo obrnila krivuljo rezultatov v naslednjih krogih navzgor, pri 29 točkah je pod njimi pa Domžale, Aluminij, Radomlje in potem Rogaška z 19 točkami, 10 točk, torej razlike med 6. in zadnjim mestom.
Med tednom pa, za razliko od naslednjega tedna, ta teden ne bo ligaških tekem, bodo pa pokalne, še 6 prvoligašev je v igri, ostalo za pokalni naslov, 4 igrajo med seboj, Maribor proti Radomljam in Olimpija proti Kopru. Mura gostuje v Martjancih, Rogaška v Lendavi, na Ravnici pa še 3 tekme tam gostujeta vaša nekdanja kluba Matej in sicer Ilirija pri Vidmu, pa Triglav v Podvincih, obe tekmi torej na štajerski strani Mure blizu Ptuja, na prekmurski strani pa Beltici Ljutomer, preostali par pa je Jesenice Gorica. Gremo še po Evropi, katero od evropskih lig najraje gledate? Premier Ligo, bi rekel. A za koga navijate? Prav posebno nimam nobenega kluba, za katerega bi navijal, ampak mi je sama kvaliteta lige izredno zanimiva, ker v takih hitrosti, kar izvajajo te fantje, tehnično zelo močno podkovani, sam vem, koliko je to težko in zaradi tega je njih prav užitek gledati. A, Luka, pa mislil, da boste rekli Liverpool. Tu ni nebačnega ali pa pravilnega odgovora. Je pa zelo gledljivo in uspešno je igral City. Minuli konec tedna dobil mestni derbi Foden z 2 goloma za 2-1, potem, ko je United vodil ob polčasu z 1-0 in prvič, potem, ko je vodil ob polčasu, izgubil tekmo po skoraj 10 letih. Na koncu Haaland za končnih 3-1. Liverpool je zadel v zadnji minuti sodnikovega dodatka za 1-0 proti Forestu. Darwin Nunez je zabil gol, če pa Arsenal danes zmaga pri Sheffield Unitedu, pa bodo spet le 2 točki med prvimi 3 in zelo redko se zgodi, da 11 krogov pred koncem, torej manj kot tretjina je do konca prvenstva, da so 3 klubi v igri za naslov. V Španiji v središču pozornosti ne gol Bellingama na tekmi Valencia Real Madrid. Po izteku sodnikovega dodatka je zadev po zaključnem žvižgu. Sodnik je 2 igralcema prej rekel, da bo kot po katerem je bil potem tudi dosežen gol. Zadnja akcija na tekmi, igralec Valencije se je žoge po kotu dotaknil, ni je pa spravil stran prav konkretno izven kazenskega prostora, žoga je prišla do desne strani, ravno do igralca Madrida, mislim, da je bil Carvajal na desnem boku, poslal je predložek v kazenski prostor, takrat, ko se je ravno dotaknil žoge, je sodnik prvič od 3 piskov zapiskal konec tekme in potem, ko je Bellingham zadel, še mislim, da je ravno zadnjič piskal. Vaš pogled, če ste ujeli ta trenutek, to zadevo, se vam zdi, da je bilo prav, narobe. Glede na to, da je igralec povedal, da, torej sodnik povedal, da bo torej kot zadnja stvar na tekmi, zadnja priložnost na tekmi, morda niti ne najbolj narobe, ampak bolj bi se bilo, pa redko to zgodi. Bolj bi bilo pričakovati, da bi bilo potrebno žogo poslati iz 16-metrskega prostora, kot pa če je tam bolj kot ne obstala, za voljo tega, samo tako razmišljam. Ampak zadnja je sodnikova. Ja, kot vedno. In tu je tudi bila, kljub temu, da se je še kaj zgodilo potem. V Franciji 4. poraz Le Havra, tokrat pri Brestu, ki je presenetljivo 2. na lestvici ekipe, ekipa Luka Elsnerja ima točko prednosti zdaj pred 16. mestom. 16. mesto v Franciji vodi dodatne kvalifikacije. Pri PSG-u, ki krepko vodi na vrhu, je prišlo do zanimive kemije med prvim zvezdnikom Mbappejem in trenerjem Luisom Enrikejem. Enrike je rekel, da se bo treba navaditi na to, da Kiljana ne bo več v ekipi poleti. Odhaja skoraj zagotovo k Real Madridu, mislim, da je to zdaj že potrjeno. Dvakrat, kaj je vzel na zadnjih tekmah iz igre Mbappeja, torej prvič je PSG izenačil proti Renu po približni uri, ga je vzel iz igre, tokrat pa proti Monaku že v polčasu, pa potem ni prišlo do spremembe izida, nič proti nič se je končalo proti Monaku. V Nemčiji pa Leverkusen je še povečal svojo prednost in vse bolj kaže, da ne bo več Leverkusen, ampak končno letos Kuzen. Bayern je igral neodločeno, Leverkusen pa je dobil tekmo pred mestja in mestja, Köln je premagal z 2-0, nadaljuje pa se izjemna sezona obeh bočnih branilcev, oba sta zadela, Frimpong je pri 10 golih in 9 asistencah, Grimaldo pa pri 11 golih in 11
asistencah. Liga prvakov, Bayern, Lazio, Sociedad, PSG, City, Kopenhagen, Real Madrid, Leipzig ta teden. Matej, katere se najbolj veselite? Bom kar rekel Leipziga zaradi našega Šeška in Kamp. Tudi igrali so dobro na prvi tekmi proti Madridu, niso zadeli. Madrid bo doma začel tekmo s prednostjo 1-0, je pa Leipzig znova zmagal v Bundesligi, Šeško je znova začel tekmo, igral do 1-1, na koncu pa zmaga 4-1. Boštjan, Marko, vajen pogled. Tudi Lazio Bayern, pa tam tudi ni odločeno še med PSV-em in Borussijo Dortmund. V tem pogledu sicer pa enako tudi Leipzig, Real Madrid, da bo verjetno v spredju tedna ta tekma. Sreda bo v središču pozornosti, ker ob 9. uri je Real Leipzig, 18.45 Sporting Atalanta. Sodnikov dodatek. Matej, v sodnikovem dodatku vsakič izbiramo oziroma morate povedati, kateri igralec je to, glede na klube, za katere je igral. Jaz povem klube, vi poveste, kateri igralec je, mini kviz, radi jih imamo na koncu. Daj. In sicer, to so njegovi klubi, ne vsi so pa v pravilnem vrstnem redu, in sicer Liverpool, Aston Villa, West Ham, Manchester City, Portsmouth. David James. David James je pravilni odgovor. 53 tekem za reprezentanco je igral v prvi postavi na Euro 2004 in tudi na svetovnem prvenstvu 2010 in igral proti Sloveniji v tisti znameniti tekmi, ko se Slovenija na koncu žal ni uvrstila torej v izločilne boje v tisto najboljšo četrtino na svetovnem prvenstvu, o kateri toliko krat govorimo, v kateri so še bili Južna Koreja, Urugvaj in Gana. Ker se mi je zdelo, da boste hitro to povedali, sem še nekoga izbral, za katerega se mi zdi, da ga še nismo imeli. Se da je strelec z te tekme edini. Ni defaulta drugi, je pa nekdo, ki je tudi kdaj zadel, da ne bom preveč povedal, in sicer so njegovi klubi Maribor, Young Boys, Malmo, Maribor, La Louvière, Alumini, Šmartno. To niso vsi njegovi klubi, je pa večina in gredo v pravilnem vrstnem redu. Mogoče... Kako je sklubi? Blaudek. Ni Blaudek. Maribor, Young Boys, Malmo, Maribor, La Louvière, Alumini, Šmartno. Trije nastopi za slovensko reprezentanco. Ante, pravilni odgovor. Prvič nastopil za reprezentanco leta 93. Šmartno me je rešil. Uf, mene nikoli ne bi bravo, da je Šmartno tebe rešil. Super. Zadev in igral je v Ligi prvakov, bi bil še zadnji namig. In sicer dosegel prvi gol za Maribor v skupinskem delu Liga prvakov za tisto zmago, ko mu je podal Kliton Bozgo v Kijevu proti Dinamu za 1-0. Matej, hvala za obisk pri nas v studiju, v podcastu. Super je bilo v vaši družbi. Hvala tudi vama, Boštjan in Marko. David, hvala tudi tebi. Zaradi Davida smo se tudi slišali. Hvala pa tudi vam, da ste bili z nami do konca oddaje in da z nami potujete po slovenskih in evropskih nogometnih igriščih. Uživajte, se slišimo.